Mi smo Destiny Child. Stari smo 12 do 14 let. Skupaj delujemo že 4 leta pod vodstvom Simona Cerjaka v plesnem studiu Novo mesto. Prvič smo se svetovnega prvenstva udeležili leta 2017, v katerem smo dosegli 6. mesto od 42 skupin. Destiny's Child je plesna skupina, ki jo sestavlja 7 mladih plesavk in plesavcev. Oktobra 2019 so se udeležili Evropskega prvenstva v Italiji, kjer so dosegli 10. mesto med 43 skupinami iz cele Evrope. Prav tako so lansko leto postali državni prvaki v disciplini malih formacij v mladinski kategoriji. Udeležili so se tudi svetovnega prvenstva v Nemčiji, kjer so sezono zaključili z odličnim 11. mestom v konkurenci 45 držav. Eden izmed članov skupine, Brin Jugovič, pa je postal državni prvak v disciplini solo mladinci. Smo aktualni državni prvaki in letos junija se bomo udeležili Evropskega prvenstva pod zamo Nemčiji. Naš cilj je priti v finale. Plesna skupina Destiny's Child je dokazala, da spada v sam vrh tako na domačih kot tudi tujih tleh. Gre za potrditev, da Belokranjci niso samo dobri, ampak odlični plesavci. Športni kolektiv leta 2019, plesna skupina Destiny's Child.